Prvom na redu video v slovenskem jeziku, niti ne v angleškem, naj bo v slovenskem jeziku, morda bom potem naredil enega še posebej spodaj v angleškem jeziku. Na ta video bom posvetil predvsem Lojzetu Peterletu. Sicer bi to moral biti video o Josipu Brozu Titu, sicer bi to moral biti video, katerega bi posvetil Božjemu stvarniku, Bogu, ampak na konec koncev, kot vedno, je zmagal Lojze Peterle v vseh zadevah. Tako je bilo, ni bil pa samo Lojze Peterle, bil je Igor Bavčar, postala je pa to širša množica ljudi okoli Bohinjske Bele, Bleda, Kranja, ki so vedeli, vsi so vedeli več kot tisti, ki je te stvari dejansko izvedel. Beseda bo tekla o Bohinjski Beli, to je vojašnica. Še Milanu Kučanu se ne bom posvetil toliko. Josipu Brozu Titu, kogar to največ zadeva, ta zadeva, se ne bom posvetil toliko k Lojzetu Peterletu, evo. Zelo me motijo ljudje, ki kradejo. Ki kradejo. Meni je Lojze Peterle ukradel življenje skupaj z Bavčarjem, Janšetom in tako naprej. Morda to ni dovolj za ljudi, bom rekel. Okay? Ne vem, koliko je to širšemu občinstvu pomembna stvar, a ljudem, ki pač obožujejo laži, pravljice, ampak meni je ukradel življenje ta človek. Ne moti me več to, da je meni ukradel življenje, ampak moti me, da je ta človek bogokletnež. Še posebej zaradi tega, ker trdi, da je Božji človek, da je človek Božje besede, da je... so stvari, ki me zelo, zelo motijo. Toliko me motijo, da bo video, katerega bom posvetil Lojzetu Peterletu, Bavčarju in Lojzetu Peterletu, Janši, Janezu Janši in ostalim slovenskim tako imenovanim osamosvojiteljem. Lojze Peterle, Igor Bavčar sta prišla na plano oziroma v spredje slovenske politike s tem, da sem bil jaz tist, ki jih je naredil v smislu tega, da sem začel, ampak to je bilo zaradi Beograda pa zaradi dogajanj v Moskvi in Beogradu, od zgodnjega otroštva, da sem povedal, da sem začel izvajati mučenje že v 6. mesecu moje starosti. Beograd, Moskva so postale del vsakodnevne realnosti. Ne, da bi tam živel vsakodnevno, ampak Beograd je bil vedno petek, tudi včasih četrtek, ampak v glavnem petek, sobota, nedelja. Iz Novega mesta, ja. O tem zdaj da ne bi govoril, temu sem že posvetil v angleškem jeziku dovolj besed in dobro to zadevo opisal. Zdaj bi se jaz osredotočil na eno drugo stvar, ki mi je res... mene je vedno zanimalo, veste kako je, človeka, ki je slep, vedno zanima, kaj je okoli njega. In... si naredi predstavo v določenih, v vsem v bistvu, ne sem o predmetih, ampak tudi v ljudeh, pač vidi to na račin drugačnih barov, dojemanja, dimenzij, in
Lepi ljudje si kar so si zmožni ustvariti dobre dimenzije o stvareh, kako in kaj. Jaz nisem slep. Zdaj, slepi ljudje so odvisni od ljudi, odvisni so pač od človeške dobrote. Jaz sem bil pa bolj kot človeške dobrote odvisen od zla, od človeškega zla. To je zelo velika razlika, pa tudi slep nisem bil. Bil sem zdrogeran, bil sem postavljen v situacije, kjer Bog pomagaj in Bog je pomagal. Božji stvarnik je pomagal. Če Božjega stvarnika ne bi bilo, mene tudi nikjer ne bi nihče v meni zasledil ničesar. Prah. Še to ne. Ne, da bi sebe hotel poveličevati, označevati za kakršnegakoli svetnika ali karkoli takega. Tega ne maram sploh. V bistvu bi bil prav užaljen, če bi me nekdo šel označevati za kakšnega tazga, bi bil zelo, zelo užaljen. Ampak v primeru Bohinjske Bele, vojašnice Bohinjska Bela, se je zgodilo to, po besedah drugih, in ko pravim po besedah drugih, bom samo rekel, da kamnolom, to je kamnolom, to ni bil rudnik, to je kamnolom, ki pa menda je oddaljen kar 30 kilometrov od Bohinjske Bele. 30 kilometrov od Bohinjske Bele je tudi garancija, s katero lahko zagotovim, nihče v Jugoslaviji takrat, to je bila Slovenija, bila del Jugoslavije, ni vedel niti približno, da je vojašnica Bohinjska Bela na enem takem območju, potresnem, oziroma vsak potres, katerega, oziroma vsako detonacijo, katero so povzročili v tem kamnolomu, se je občutila na vojašnici Bohinjska Bela. Vendar bom še enkrat povedal, tudi danes že, no, ampak da bi kaj takega bilo. Prvič, ko se je zgodil potres, sem bil jaz verjetno celo 2 leti star. No, tu je bilo verjetno 74. morda pa celo 73. leta. Ne? Razumete? Kaj se je zgodilo takrat? V bistvu jaz ne vem. Tega se ne spomnim, kaj je bilo. A vem samo, da je bila panika je bila, sranje je bilo. Josip Broz Tito je letel, zaradi tega, ker je imel vilo nedaleč od tam pri Kranju, Brdo pri Kranju. Osebno z mano tudi me je pelal, da sem gledal po mučenju, to je zanimiva stvar. Pretresen je bil. Je šel gledat, kaj je bilo. Josip Broz Tito, Jovanka Broz Tito še bolj, so mene vozili v tisto vojašnico Bohinjsko Bela na pretepanje, na zverinčenje. To je bila osebna vojašnica Josipa Broza Tita, kjer so Srbi imeli kontrolo čez in tam noter je bilo zverinstvo. Kadar me je tam brcnil ven iz tistega avtomobila svojega, z Jovanko je pa vedno bil, kamorkoli šel je mu svojo Jovanko. Kadar me je dostavil tam, bilo je samo enkrat, ki je bilo prijetno, to je bilo prvič z Josipom Brozom Titom v vojašnici Bohinjska Bela. Po drugič naprej je bilo pa samo zverinstvo tam. Drugega ni bilo. Okay. Josip Broz Tito, dva Josipa Broza Tita sta bila, ja? Samo to tukaj ni tale.
kakor ga Slovenci poskušate prikriti, lagati. Ne? To ni tale Josip Broz Tito, veste. Čeprav jaz naj bi ga tudi zamenil. Tole je inženir, ki je bil upleten v te zadeve. Človek je imel družino, kakor se je spomnim, ženo, otroke. In bil je upleten v to zadevo od tam nekje od leta 1976, okay? 76, morda celo 1975, na žalost tega gospoda ni več, ta gospod je preminil. Letnico, kdaj je ta gospod preminil, morda bom vrgu kaj ven iz sebe, tokom videa, zdaj se po te zadeve ne bom spustil. Vendar zaradi zverinstva, katerega je Josip Broz delal, in zaradi tega, ker jaz ga nikoli nisem zamenil, tega gospoda, z Josip Brozom Titom, tule bom še enkrat bom ponovil tukaj. Bile so zverine iz Srbije, živali iz Srbije, ki so zverine, ki so vsak, ki so gledali vsak moj korak, kadar je bil Josip Broz Tito zraven, in tudi vsak moj korak, kadar Josipa Broza ni zraven. In se je zgodilo to, da med enim srečanjem je res prišlo do tega, da sem bežno, veste, otrok zdrogeran, pretepen, teroriziran, bežno zamenil tega gospoda z Josipom Brozom Titom, samo bežno. Takoj je ugotovil, da to ni Josip Broz Tito, a vendar to ni bilo dovolj. Srb, ki je bil zraven, je insistiral, da definitivno Josipu Brozu Titu, takoj. To se je pa zgodilo tam enega leta 1900, verjetno ne dve leti pred smrtvo Josipa Broza Tita. Pa še tu verjetno, da ne. Je, se pravi, že ko sem bil star, tam. Že sem bil kar star, enih 7 let. 8 let morda celo. Tu v mojih normativih 7-8 let je že, tu pomeni, da sem jaz že bil odrasla oseba. To že pomeni, da sem jaz bil 7-8 let, tu sem jaz že bil človek čist popolnoma odrasl. Tu je težko, tu je nemogoče za človeka normalnega razumeti te stvari, ampak če začnejo s takimi stvarmi, s tabo mrcvarte na tak način, ker si 6 mesecev star, potem, ko imaš 4 leta, si že ti v bistvu odrastel človek. 8 let si že čist odrastel človek. Med MK Ultra, med tem postopkom, je bil faktor smrti upleten v popolnoma vsako, čist v popolnoma vsako stališče, v popolnoma vsako zadevo. Vse se je šlo za smrt in za življenje. Način, na katerega sem jaz to doumeval, ta svet, je bil tudi takšen, da recimo tukaj iz Novega mesta, recimo, je doktor Drago Pokorni, recimo, ki je inštruktor angleščine, se je naučil nemščino zaradi mene, ker je bil eden od ljudi, ki mi je tudi včasih zapeljal do Berlina, kot otroka. Tukaj govorimo kot otroka, ki je bil 2 let star, 3 leta star, zastopte. In enostavno povedano, nemške ženske zaradi dogajanj v Moskvi in Beogradu so se mi toliko prikuple, seksualno gledano,
seksualno lepotno gledano. Da je gospod Pokorni znorel, ko sem mu kot otrok rekel, da se ne bom poročil z drugo žensko kot z Nemko. Kot otrok sem mu rekel, bil sem star, ne vem, če sem bil 3-4 leta star. Ampak vam povem, 3-4 leta star otrok, tak, ki sem bil jaz, to je tako, kot da bi ti povedal nekdo, ki je imel veliko več kot odrasel človek. To je garancija, v bistvu. Veste, odrasli ljudje lahko vplivajo na majhno bitje z veliko stvarmi, so pa določene stvari, ki, na katere odrasli ljudje nimajo vpliva. In odrasla oseba v majhnem otroku vse te stvari zelo, zelo dobro razume, vse bolj razume to kot odrasli ljudje. Vidi strah v ljudeh, odraslih ljudeh, vidi nesigurnost v odraslih ljudeh, vidi čez njih tako, kot da bi imel X-ray v bistvu njihove duše dol, skoz, čist, noter, ven, in natančno ve, kako in kaj. Ne, da bi to bilo en del manipulacije ali kakršnih koli takih stvari, da bi se pretvoril to v kakšnega tazga človeka, jaz, ker glih tu so ene take stvari, to zelo, zelo lahko bi se, vendar se mi je glih to zaradi drugih ljudi, ki sem opazoval, priskutilo toliko, da sem prav sovražen do ljudi, ki so manipulatorji na en tak umazan način, da pri katerem potem so potem posledice za ljudi, v bistvu, da ljudje trpijo zaradi takšnih posledic. Veste, kako je? Dva Josipa Broza Tita, če gremo nazaj, sta bila. En Josip Broz Tito je bil Josip Broz Tito, ki sploh ni obstajal. Drug Josip Broz Tito je bil pa Josip Broz Tito, ki je bil tisti pravi Josip Broz Tito. Tukaj pa gremo, kaj definira človeka. Kaj definira človeka? Jaz vam povem, da Josip Broz Tito je bil fiktična figura je bil. Tudi za Josipa Broza Tita, Josip Broz Tito ni v resnici iz mojega vidika na polovico ni obstajal. Tisti, ki se spomnite štafet, predaje tistih bakel pa vsega tega, maršo tam v Beogradu, tako kot na Moskovskem trgu, s tistimi orožji, ceremonije, JNA in vse te stvari in Josipa Broza Tita spoh, se boste zavedali, da v zgodnih letih mojih, jaz sem se rodil decembra 1971, je bil Josip Broz Tito tako kot eno božanstvo v Jugoslaviji. Vsaj jaz sem imel tak občutek, da v bistvu smo ga vsi gledali tako kot Boga. No, jaz sem ga, jaz vem, da sem ga. Za mene je bil Josip Broz Tito eno božanstvo. Vedno je bil oblečen v belo, tako spoh, tak pozitiven je bil. Pa, vedno ne, ampak krat se je v belo obleku, no, pa tako čist je bil vedno, pa znal se je obnašati pred ljudmi, tako da je od njih dobil pozornost.
In je uživo je ob izjemno, se pravi, občutno podporo od ljudi. No, ljudje so bili utrgani. Utrgani so bili, ljudje so bili utrgani, ljudje so padali v ene podzavestne psihološka stanja, bi rekel, čez katera so imeli ta videnja z Josipom Brozom Tito. Zdaj, to je tako, kot da bi bil nekdo popolnoma negativen, pa bi rekel, oh, fuck, moram iti na avtobus, da pridem do šole ali pa do službe. Oh, fuck, moram iti narediti to, da bo bila peč topla. Oh, fuck, moram iti v službo spet. Prekleti vodja, prekleti direktor, prekleti kdorkoli, razumete? Temu tako na splošno se potem nekje ljudje v takih zadevah so potem na splošno označeni kot nekakšni negativneži, negativni ljudje, sploh nesreča za kolektive, za ljudi in tako naprej. Skratka, tako je ena bolezen v družbi. Vsaj za mene osebno je tako. Jaz tako vidim to. Pa imaš pa spet pozitivne ljudi. Imaš pa ljudi, ki žarijo, pa grejo ven, pa so vedno nasmejani, pa so vedno gledajo, stremijo k temu, da bodo pomagali drugim ljudem, pa so pač iz tega pa človek sam sebe nekje gradi naprej, potem se ljudje v takem človeku tudi če imajo slabe dneve, nekje rajš vidijo. No? In Tito je bil taka okultna figura, da vsaj na tak način so ga mediji prikazovali toliko, pa ne samo mediji, pa tudi učitelji v šolah in v službah so ga prikazovali na tak način, da so ljudje pač veste, kako je bilo v Jugoslaviji? V Jugoslaviji se je klelo. Alkohol se je pil, pa klelo se je. Pa Josipa Broza Tita, ne, zato sem rekel predhodno psihološko stanje, ne, je bilo pa tako, kot da bi takole naredil, pa bi imel ljudi, še posebej, če bilo je tudi zaradi same literature jugoslovanske, zaradi NOB, Narodno-osvobodilne borbe, kulture same je bilo tako, da narejeno je bilo, da so pač opisovali partizane, ki so se dobesedno po besedah očividcev, dobesedno je tudi recimo med desantom na Drvar je bila ena bosanka, ki je vzela deko pa se je vrgla na tank s tem, da je vedela, da bo življenje izgubila in tako naprej. Take se vi razumete. Ljudem, skratka, bil je fanatizem glede Tita. Bil je fanatizem. In so tudi spraševali, kaj bi ti prav tako. Bolne stvari so se dogajale, ker so spraševali ljudi, ki zelo malo šanse je bilo, da bi se srečali s Titom, pa so spraševali ljudi, recimo, ker sem bil jaz v osnovni šoli, kaj bi pa ti Titu dal, ali pa kaj bi pa učitelj, veste, provociral je, kaj bi pa ti za Tita naredil, a bi ti za Tita naredil to, a bi ti za Tita naredil, za tovariša Tita naredil ono. In otroci so kar fantazirali, veste, to so začeli v mladih letih graditi psihološka stanja, neke vrste psihoza v ljudeh, v katerih so se ljudje videli kot, razumete, skoraj da je bilo potrebno crkniti za Josipa Broza Tita, dobesedno. Če bi bilo potrebno, razumete. In tako se je tudi opisovalo v vseh teh knjigah, v vseh teh literaturi Josipa Broza Tita kot eno tako figuro, ki je pač brez njega pač tako, kot da ne bi nič moglo biti dobesedno. V resnici je bilo zelo veliko ljudi, ki,
Če tudi bom rekel, da niso bili bolj sposobni od njega, pa seveda so bili, ampak vseeno, to je bil človek, ki je bil zbran za to stvar in jaz mislim, da v veliko rečeh, celo v teh zadevah, morda bi se do neke mere jaz tudi strinjal. Nisem se, ne morem se pa strinjati s tem, da mi je v življenju, da se je tako steklo, da na Bledu, da so, mislim, da je bilo Bohinju ali ne vem kje. To moram še te slike od Tita pogledati, ker bom čas mu. Je celo do tega prišlo tam ene 2 let pred smrtjo Josipa Broza Tita, 3 leta pred smrtjo Josipa Broza Tita, prednji je ta gospod tukaj zgradil to zadevo, Josip Broz Tito je prišel gledati ta projekt, predno bi bil zgrajen in tako naprej, in je namigoval, ta pravi Josip Broz Tito, in je v mene namigoval, veste, da ne bi bil tam zato zaradi mene in tako naprej, da se mu je nekako to priskutilo zaradi mene in tako naprej, da ni siguran in gor in dol in tretju, da so ga ljudje začeli spraševati pred mano, če bi morda želel si, da me ubijejo dobesedno. To je, to vam povem, take vrste kultura je kurac. Ne? In to je bilo na Gorenjskem in je nepozabna zadeva. Jaz sem bil pa otročiček, 6 let star, 7 let star. Groza. Skratka groza. Zaradi tega sem rekel do neke mere. Ne. Bila sta 2 Tita. Ne. En Tito je bil Josip Broz Tito, tu ste bil vi, gledalec, občinstvo, ki je videlo nekaj, kar ni niti obstajalo, v nekomu, ki je bil zelo zaslužen za zmago druge svetovne vojne na območju Jugoslavije, vsekakor. Ni pa bil vse tisto, kar ste vi videli v njemu. Ne? In tako smo imeli tiste štafete, pa vse te stvari in tako naprej. In to se zgodi, ne samo pri Titu, to se zgodi pri vseh raznih diktatorjih, pri kraljih posebej še, ki uporabljajo pa tudi vse kakršne pripomočke, tako kot jih je Josip Broz Tito, da zaslepijo oči ljudi dobesedno z fanatizmom. Ker verjamejo, da je fanatizem tist, ki naredi razliko med uspehom in med pač ne bom rekel propadom, čeprav v tem primeru je šlo za propad, ampak 2 Josipa Broza Tita sta bila. Eden je bil tist, ki ste ga vi občinstvo naredili, ne? Druga je bila pa realnost. Ne? In tista realnost se ni sovpadala z Josipom Brozom Titom, katerega ste vi občinstvo v svojih glavah naslikali sami sebi. Josip Broz Tito je bil precej pokvarjen človek je bil, zelo pokvarjen človek je bil. Iz moje perspektive je bil zelo pokvarjen človek, zaradi tega, ker veste, v Ameriki pravijo I know where you come from. I know where you come from. Vem, od kje si. Zdaj, veliko me bo vas malo čudno, me bo pogledal in rekel, ja, včasih vprašajo, where are you from? Ne? Ampak tu ni tu, where are you from? Od kje si? Ne? Rekel sem, vem, od kje prihajaš. In ko sem rekel, vem, od kje prihajaš, to so 2 pomena sta. Eden je, pač vem, od kje si. Ali si iz Kranja, iz Ljubljane, iz Maribora, ali od kjerkoli si. Drug pomen je pa, vem, od kje prihajaš, se pravi, kakšno otroštvo si imel, kdo si, kakšno si imel svojo preteklost, ali pa recimo,
V pogovoru, vidite, se je več teh pomenk v angleškem jeziku. Če se dva človeka pogovarjata, lahko pride tudi do tega, da med tem pogovorom o nekakšni tematiki, verjetno najbolj politični ali kakorkoli, lahko nekdo reče nekomu: "Vem, od kje prihajaš, s tem, da se mu morda zdi, da ve nekaj ozadja, ki ga pač njegov sogovornik skuša ali prikriti, ali pa se strinja z njim, ali kakorkoli, se pravi, da ve, od kje prihaja in tako naprej. Ne? Vem, od kje prihajaš." Ne? Josip Broz Tito ni vedel, od kje je prihajal. Josip Broz Tito je bil. Ni bil Baraba zaradi tega, ker je hodil z mano na romunsko mejo švercat. Ne samo zlato, ampak tudi tako imenovane naciste oziroma tiste, ki so sodelovali z nacisti na zahod prodajati. Menjati v bistvu za tehnološke napredke, za stroje, da ste vi imeli ljudje, delavci v tovarnah. Zaradi tega on ni bil Baraba. Ni bil Baraba zaradi takih stvari. To je bil pač del njegovega dela, kakor jaz vidim. Ste starejši nacisti in kdorkoli je in vse to, ki je bilo, hvala Bogu, da je še nekaj celo iztržil za njih. Čisto tako povedano, sej kaj pa boš s tem. Važno je tisto, kar iz stvari rata na splošno. Vse drugo je pa gre pa čisto ene druge stvari. Pri teh zadevah sem bil jaz Josipu Brozu Titu v veliko pomoč in preko teh zadev so zrasle tovarne, take kot je tvornica avtomobila Sarajevo, TAS, Golf, Volkswagen Golfa ste dobili, pa ste dobili tukaj Renault v Novo mesto, pa ste dobili preko Renaulta, preko Francozov, točno preko tega primera, stroje, nemške stroje, ki jih ne bi niti dali Nemci, s težavo bi jih dali kakšnemu drugemu zahodnemu partnerju, stiskalnice in take stvari. Tehnološke napredke, velike tehnološke napredke ste dobili, pa je prišla tovarna Citroen. Skratka, vi ste imeli druge vrste socializem, kot so ga imeli vaši tovariši na drugi strani meje, Madžarske, Bolgarske, Romunske in tako naprej. Sovjetski, se pravi, pod sovjetsko okupacijo. Je kazalo, da Jugoslavija tam nekje od mojega rojstva, da se bo pobrala in bo imela eno takšno prihodnost, kot je imela Švedska. Se pravi, izjemno perspektivna prihodnost. Ampak tisto prav Josip Broz Tito je bil človek iz tistega časa, tu so bili pa vsi vaši dedje, babice, očetje, mame, ki je gledal na splošno ugledanost, se pravi, imel je kopico tistih ljudi svojih, ki so gledali na vsak milimeter, na vse, tako kot vsi drugi predsedniki, kjerkoli se je karkoli takega sumljivega pojavljal, pa so imeli svoje službe, potem ko so takoj gledali noter in ne samo v posameznika, ampak tudi v njegove družine in tako naprej. Skratka, skrbeli so za to, da je bilo to do tako kot pušeljček vse. Na tem ugledu včasih take stvari, ki gre pri ugledu, gre pa skoraj vedno, gre skoraj da vedno, v večini primerov, tudi pri navadnih ljudeh, gre za veliko prikrivanja realnosti.
Zaradi tega, ker ugled se ne sovpada z odgovornostjo. Ena je ugled, druga je pa odgovornost. Včasih te stvari grejo z roko v roki, ena z drugo, vendar pri takšnih ljudeh, ki so videni kot božanstva, pride do zelo takih konfliktnih, občutljivih emocij, ki dovoljujejo in ki ne dovoljujejo soočanja z realnostjo osebe, pač, ki je v takšni situaciji. Josip Broz Tito si je veliko privoščil. On, kakor sem povedal, bil je tak, precej po svoje, tak zelo tak dinamičen, zanimiv človek je bil, tak je hotel biti. Mislim tudi, da je bil sposoben človek. Vendar te njegove sposobnosti so nekje mejile na neke na nekakšna nedefinirana, odprta vprašanja, za katero je doskrat razni diktatorji, politiki, vse tudi v Ameriki tega bilo, so se lotevali zelo takih neetičnih zadev človeških eksperimentov. Iskali so fascinantnosti v bizarnih stvareh. Vedno so hoteli nove stvari doumeti, vedno so jih drugi ljudje, se pravi, stimulirali, razni inštituti, ali nekakšne, pa potem novi dosežki, ki so tudi iz Zahoda prihajali in tako naprej, s katerimi se je bilo treba primerjati. Se pravi, tukaj se nekje sreča odgovornost z, se pravi, vse te stvari in znanost in napredek se nekje soočita z odgovornostjo, prevzema odgovornost za določene stvari. No. In Josip Broz Tito, ki se je igral s takimi stvarmi, za take zadeve ni hotel prevzeti nobene odgovornosti. Zato je bilo, to je bil človek, ki je imel precej krvave roke, njemu ubiti človeka, to je ena beseda, za katero bom jaz rekel, ne vem. Vem samo tisto, kar pač je napisano, kar drugi ljudje pač, ne bom se dotikal raznih tematik. Bili so povojni poboji, v teh zadevah sem že razglabljal, to ni film, to ne bom posvetil takšnim zadevam globokim kot je to, ker pač ne zadevajo tega primera direktno mojega zdajle, v temu pa zato se gre tukaj. In vem, da Josip Broz Tito je bil človek, ki z mano, kadar je bil pred mano, imel so me zdrogiranega, ko se te stvari počel, je igral prijetno osebnost, včasih je tudi zgubil karakter popolnoma, vem pa, zelo dobro se tudi zavedam, da na strani je pa šepetal stvari, katere je zahteval od njegovih pomočnikov, da se meni naredi, da mi povzročijo gorje bolečine in tako naprej. In te bolečine so bile neizmerne. Tudi grozil je, tudi pripeljal je, ko je v Bohinjsko Belo, mislim, čist, kadar je zgubil karakter, je kar bil tista prav Tito. Zato sem rekel, da sta bila dva Josipa Broza Tita. Ne? On je imel zelo
močno črno plat v sebi. Zato tisto, kar so ljudje govorili o pobojih, pa o zaporih, pa vse te stvari, veste, nikjer ne piše ničesar, še vedno o Josipu Brozu Titu, piše pa o njegovih pomočnikih več zato. Se pravi, ti še vedno nekakšna taka okultna osebnost, ampak takšna je ta realnost Josipa Broza Tita. No, se pravi, bila sta dva Josipa Broza Tita, tretjega pa ni bilo. Nobenega tretjega Josipa Broza Tita ni bilo. Jaz vem, da ga ni bilo. Ni šanse, da bi bil. Dva Josipa Broza Tita sta bila, tretji je bil inženir, kakor sem povedal tam, in še tistega so probali. Josip Broz Tito, ki je zvedel od tistega Srba, da je možnost, da bi jaz zamenjal Josipa Broza Tita z njim, je osebno začel diktirati pretepanje. Pretepanje v popoln tak, kakor se reče, into oblivion, v totalno pozabo, pretepanje. Toliko je Josip Broz Tito ugotovil, da toliko bil tepen, pa pretepen, pa zgarban, pa zmučen, pa steroriziran, da bi dejansko ne bi, jaz ne bi več vedel, kateri je Josip Broz, ali je on, ali je on, in je na koncu še tega reveža, ki je bil, ta Gorenc je bil zelo družinski človek, zelo mehak človek je bil ta človeček. Ta človeček ne bi tepniti enega lasa na glavi zvil, dokler revež ni moral, je bil primoran, zato da bi svoj projekt realiziral. Je bil že v ene druge projekte vpleten, ta gospod. Ta gospod je bil dlje časa not. Ta gospod je bil dlje časa not. On je bil dlje časa, tam od enega leta 1975, če ne še prej. In je delal projekte. Nekaj naredil v Ljubljani, nekaj v Kranju in tako. In kadar se mu je prikazal kakšna priložnost temu inženirju, in kot je bila recimo ta, in je bil, zato je bil v stiku z mano, ker Josip Broz je bil popolnoma, me je uporabljal za te zadeve zaradi znanih političnih vezi. In tako, da so se vsi te lokalni politiki, tle slovenski, da se je tu vse name nalimalo in sem bil okoli teh ljudi in gor in dol. Za vse gorje, ki ga je povzročil, enkrat, samo enkrat, je dobil signal od tistega Srba, pa moram še pogledati, katerega. Se je mogočno se odprlo. Eden najhujših ljudi je bil Milan Kučan, čisto bom povedal. Milan Kučan je bil eden najhujših ljudi. To je bila desna roka v Sloveniji Josipa Broza Tita, tista bi rekel, to je bila desna roka smrti. Ker se je šlo Milana Kučana, si bil samo 1 milimeter stran od smrti. Čim karkoli je bilo glede Josipa Broza Tita, Milana Kučana, kakršenkoli, veste, predvidevam, da odrasle osebe se tako zginejo, kot da se nikdar rodili niso. Ker to, kar sem jaz videl, da je toliko ljudi mene videlo, toliko ljudi mene poznalo, pa da so take besede na plano kar prišle. Sicer Josip Broz Tito, ki so te besede prišle na plano, se je ustrašil, tako kot se hudič ustraši križa in je letel naravnost v svoj avto, ki so vprašali, ne vem, kje je bilo. Glih tukaj je bilo, ki so tu gradili tole, kjerkoli to je. Kaj je to tukaj? Bohinjska Bistrica je to. Bohinjska Bistrica je to. In Bohinjska Bistrica je to. Tukaj je moralo biti. Ker je Josip Broz Tito to zadevo slišal, je letel v svoj avto in ni hotel dati komentarja na to zadevo. E,
Bil je pa razjarjen, ker je verjetno zaradi drugih Srbov so mu že svetovali, da naj se javno ne s temi Slovenci, da to je tako, in naj se ne odziva na kakršnekoli stvari, ker najbolj verjetno, da snemajo in pričajo in take stvari, da je to zelo za njega nevarno. Imel je to udbo, to KGB svoj, svetovalce, pa tisti svetovalci njegovi, udba te KGB, to so ljudje, ki so bili na najvišjih položajih v Jugoslaviji, ki so ob njemu hodili. O tem se ni pisalo. Pisalo se je tisto, kar je bilo dovoljeno pisati. Ni bil, Josip Broz Tito se ni bil sposoben odgovarjati za svoje zločine v tem primeru. Ali je bil ugled, ali je bil njegova arogantnost, ali je bilo s čimerkoli se je on morda politični pritisk iz Srbije ni prevzel, ni hotel prevzeti popolnoma nobene odgovornosti. In tako se je potem čedalje bolj to nasilje stopnjevalo, stopnjevalo, stopnjevalo. Preko teh zunanjepolitičnih figur Josipu Brozu Titu onemogočilo, da bi me, se pravi, v tistem trenutku se me znebil, da ubit kakorkoli. Kaj se je dogajalo v šoli, pretepanja, tu se sploh ne da pojasniti, kaj se je dogajalo. Sploh, to je tistih 8 let osnovne šole Grm, ki jih je bilo, to je tako, kot da ne bi sploh živel, sploh nobenega življenja. Jaz se tistega nisem imel nič čisto. Sicer moje življenje je bilo celo bolj tako, ampak tistih 8 let, tisto je bilo pa čista, zverinsko je bilo, tisto je bila ena zverinjada, navadna, se sploh ne da povedati. Tako bom povedal, pa tudi vrtec je bil, pa še pred vrtcem in tako naprej, ne. Sem, kako gre reči, šlo, evo, toliko, ne. In to se je nadaljevalo čez moje življenje, ne, v upanju, da že leta 93-ga, 92-ga, ne, bi me dali v dom tukaj v Novem mestu za osebe z posebnimi umskimi potrebami. Moj oče pa je vedno insistiral na temu, da bi me dali v dom v poboljševalnico. Niso dovolili pa niti, da bi všel v internat, kamor sem hotel iti, vsaj za srednjo šolo v Krško. Vedno so imeli argumente nasilje, tudi če sem hotel kakšno tako potezo narediti, so me tam pripeljali, pa prikazali tisto v najbolj negativnem kontekstu in tako naprej. Take stvari so se dogajale. Se pravi, spremenili so življenje v eno moro, totalno, totalen zločin. In v tem zločinu sem jaz nekje vlekel se naprej, kakor sem vedel in znal. In označen bil za vse, kar je šel lahko označen v negativnem kontekstu nekoga. Verjetno glih zato, da bi rad čim bolj videl življenje iz črne plati, prav gotovo, ne, tako kot sem iz tistega negativnega, ne, območja in tako naprej. Vsaka stvar je bila tisočkrat uporabljena v mojem življenju, da bi si jo prikazalo za pač nevredno pač življenja in tako naprej, ne. To so bili tisti zgubni časi, ki Josip Broz Tito ni zmogel. In Josip Broz Tito je izginil iz scene, iz politične scene leta 1980, za katero mislim, da je izginil, mislim, da ni umrl. Mislim, da ni,
Mislim, da ni bila smrt, mislim, da Josip Broz Tito, Josipu Brozu Tito ni preostalo druga, kot da se je pač da je izginil iz politične scene in nadaljeval svoje življenje tam v Beogradu. Tako mislim jaz. Ja. Kaj je bilo po smrti Josipa Broza Tita? Taka figura, kot je bil Josip Broz Tito, je naprej obstajala v Beogradu, vendar bili so ljudje taki, kot je bil recimo Karadžić, bili so ljudje Karadžić, ki je pač zahteval delo v zaposlitev v bistvu ne, tukaj se motim. Ne. Karadžić, ja, samo v nadaljevanju. Ne. Bile so pač figure, ki so zahtevale od mene neko dojemanje tega, da je Josip Broz Tito še vedno živ, po drugi strani so pa grozile z tudi s tem, da pač, da ko boš to rekel, da boš bil proglasen za bolnega in tako naprej. Ne? Skratka, Josip Broz Tito po njegovi smrti je nihal nekje med Sarajevom in Beogradom po tistih računih, vendar zelo malo med Sarajevom. Sarajevo je raslo v en tak za njega neperspektiven. Sarajevo mu je bilo najbolj, da se ga všeč, ne? Samo tam on ni mogel, zato, ker tam je bila, tam so, za Sarajevo so Srbi pripravljali vojno. Srbi so pripravljali vojno že veliko pred smrtjo Josipa Broza Tita. V Beogradu so se kregali z Josipom Brozom Titom, obtoževali so ga Kosova, leta 1985 je pa Josip Broz Tito že začel z umikom iz Bosne in Hercegovine. Hočem reči, da je Bosno in Hercegovino oziroma bosanski narod Josip Broz Tito sam začel označevati bolj in bolj kot za napako. To so kar pomembne stvari za bosanski narod, da se jih zavedajo. Muslimanska veroizpoved označil je za... Ni je mogel označiti. Okay? Javno je ni mogel označiti za veroizpoved, ki bi povzročila v Jugoslaviji večji in večji razkol med narodnosti, zaradi toliko veroizpovedi, zaradi rimokatoliške, zaradi pravoslavne in tako naprej. Skratka, on se je videl v enem srbskem nacionalizmu, in to je bil tudi glavni vzrok, zaradi katerega je Josip Broz odstopil oziroma proglasil svojo smrt leta 1980. Josip Broz tega ni mogel narediti. Srbski nacionalisti pa so to lahko naredili. Se pravi, so pa šli v vojno z Bosno in Hercegovino. Glavna vojna je bila skoncentrirana na Bosno. Glavna srbska vojna je bila skoncentrirana na Bosno in Hercegovino. Bosanci se niso zavedali. Niti v najmanjšem kontekstu. Niti najmanj. Ja? Se pravi, Josip Broz Tito je moral odstopiti. Ne? To je takole, no? Povedal sem o dveh Josipih Brozih Titih, ker nekje zadeva to zadevo. Se pravi, tistega tretjega Josipa Broza Tita, da damo stran, da se razumemo, zakaj so Srbi in Josip Broz Tito sam se začel videti v tretjem Josipu Brozu Titu. Ja? Ko sem nadaljeval šolanje in delo in vse to, vedno, kamorkoli sem prišel, se govorilo o dvojnikih Josipa Broza Tita. Ok, smo končali, konc, se razumemo. Tudi, če pogledate vse članke na internetu,
kjerkoli pogledate v Josipu Brozu Titu, je vedno dvojnik Josipa Broza Tita. Kaj je s to slovensko paranojo? Kaj ste malo, se vam je odštekalo, še vedno hočete lagati, še vedno lažete, še vedno hočete ponazarjati neke stvari, ki... kaj je s temi zadevami? Se boste streznili ali kaj? Tukaj jaz se vse ok. Za primer vam bom dal ne članek, kjer se omenja dvojnika Josipa Broza Tita, ampak vam bom dal članek, tale članek recimo, tole vam bom dal. Josip Broz Tito v Ameriki 1971. leta. Vrt Bele kuće. Na zelenilu južne aleje radoznalci i vojnici u odorama i perikama iz vremena Georgea Washingtona. 33. predsjednik Sjedinjenih Država Richard Nixon dočekuje Josipa Broza Tita, prvog predsjednika socijalističke Jugoslavije. Vidite tole, gospod, lala, jo vidite tole, gospod. Njo in njenega moža sem imel čast spoznati. Samo ne med obiskom Josipa Broza Tita leta 1971 v Ameriki, ampak v nadaljevanju. Zakaj? Zakaj sem pa imel? Zaradi tega, ker je jugoslovenska kriminalna združba, UDBA, zahtevala od Američanov, da se me začne, kako bi rekel, da se me začne delati dementnega s tem, da so me pripeljali nazaj v Ameriko. Tole zadevo, kar vi tlele vidite, tole stvar tlele, take stvari, take proslave. Ne? To ni edina proslava, to vam bom jaz povedal, da s tem, takole, ki so oblečeni tole, v te zadeve tole, to ni prvič, ni bilo zadnjič. Te stvari v takšnih oblekah se občasno so se ponovile, ampak s tem, da so se resnično z mano na sliki ponovile. Jaz sem bil tam, samo ne leta 1971. Te stvari so pa delali zato, da bi mene ponazorili, če bi s tem, da bi prišel, pa bi rekel, da sem bil tam 1971, pa da to... Ponazoril bi me, kot so me označili leta 2013. je enostavno povedano za šizofrenika, paranoidnega šizofrenika. Danes se je psihijater Peter Kapš odločil zelo zgodaj, da bo prisostoval temu videu. Pa bom še vzel čas tukaj, da ponazorim. 6:50 zjutraj je in to je zelo neobičajna zadeva, da bi imel psihijatra Petra Kapšoga tako zgodaj danes tukaj. Zelo, zelo neobičajna stvar je. 6:50 zjutraj je in vedel sem, zaradi tega, ker je dober video, da bo psihijater kmal tukaj začel po svoje ustvarjati stvari. Vse grem jaz v drugo sobo, ne se sekira. Ja, nekdo te je že spustil. Je. Zato sem to stvar, zato sem se tudi lotil te stvari, da bi jo v meru zjutraj zelo zgodaj naredil. Ampak se te stvari ne dogajajo. Ne, da bi bila mama kriva. Mama nima nobene krive. To, čim je nekaj tacga, da gre dobro čez, zadeva, da gre, imamo potem takoj obisk, imamo potem takoj zadeve.
jaz te zadeve še enkrat pa ne grem snemati. Imam veliko drugih stvari za narediti. Verjetno, da nas sploh ne boste kaj dosti videli, da treba druge stvari končati. Resnično, tu je, skoraj bi rekel, nek zadnji video pred pred pritožbo, katero nameravam podati, kakor hitro se da naprej. Glede teh zadev. To niso niti kršitve človeških pravic. Tu gre že res ene ekstreme take, da je da svet še kaj taska hitro ni. Potem bo pa tudi moj primer bil zapomnjen od ljudi, kako in kaj je lahko. Ok, so takole bom povedal, oziroma probal končati s tem telefonom, tle si bom svetil. Neprijetno pa je tole. Takole. Te stvari so delali, takšne stvari so delali, oziroma dobesedno iskali od ameriške strani, da bi me ponazoril, kot se me označil leta 2014, za prisilno hospitalizacijo kot paranoidnega šizofrenika. In Amerikanci so jim dal velikansko podporo pri teh zadevah. Par, katerega ste videli, sem srečal, vendar veliko kasnej no, ne ravno, glih ne vem, kako veliko kasneje, ampak kasneje sem jih srečal. Rekel sem pa veliko kasneje zaradi tega, dobesedno zaradi tega, ker so zločince, ki so bili tukaj noter, ki so se zabarikadirali v tej hiši s politiki, z ljudmi, ki so tukaj prihajali med tem postopkom izživljanja MK Ultra. Dobesedno so se je prišlo do takšnih stvari, da so od Amerikancev dobili toliko podpore, da so mlad par, katerega nekako tako, več ali manj lahko vidite tisto gospo atraktivno tam, vsi, ki gledate, ki ste videli video o Titu, leta 1971, to tukaj je 6 minut dolgi posnetek. Drugi posnetki, ker se gre Josipa Broza Tita v Ameriki iz leta 1971, so pa krajši posnetki. To tukaj pa ja, tole Jimmy Carter, 78, pa vse to, tu pa ja. Ampak 71 tisto pa ne. Sam vam bom povedal, kako nevarne te stvari so. Da vam bom jaz takole dal malo za primerjavo tole.
Vsak video od Josipa Broza Tita v Ameriki, ki je na internetu, na vsakmu videu kažejo tisto žensko. Okay. Dobili so dobesedno substitucijo, pripeljali so me nazaj v Ameriko, Bog vedi kolikrat. Bog vedi kolikrat nazaj na tisto trato tam, vse to. Kolikrat ne vem. Okay. S takšnim nastopom, da so me ljudi oblečene dobesedno v te stare obleke in take zadeve, najmanj trikrat. In ker rečem trikrat, je to zelo velika, velikanska številka. Najmanj trikrat oblečene tako. Zastopte? Ni šlo tukaj za predsednika Tita, ampak je šlo za druge predsednike, za druge ljudi, s katere so hoteli počastiti. A šlo je verjetno celo za kakšne dokumentarce, možno, ne vem. Vendar ni bilo prvič, da so uporabili točno pristop, pri katerem so mi celo dvojnico ženske, katero ste videli tam, prikazovali kot žensko na filmu. To so probali narediti, take zadeve so probali narediti. Se pravi, srečal sem njo, njenega moža, njen mož, nekaj je bilo. Od te gospe, originalne gospe, mož, nekako tako je bilo, mislim, da moral bi je do točca Novega mesta na sprehod, da bi se spomnil točno, kako in kaj. Mislim, da se je morda celo potem gospodu kaj zgodilo, ampak da mata pa dva otroka. Da sta imela dva otroka. Okay? To, kar se gre original gospe tam, kar ste jo videli. Na? Tisto, kar so pa oni pol men uprizorili kot njo, je bila pa veliko mlajša. Še poznaj pol so delali te stvari. Oseba, ki je tako bila je atraktivna in tako naprej. Pač, take stvari so počeli. Ja. So, če rečeš, če bi rekel v tem primeru, da sem bil jaz tam na temu mitingu za Nixonom in Josipom Brozom Titom, jaz bi za eno besedo povedano, odjebal bi. Ne? Insistirali so mi celo, da je bil Richard Nixon tist, kateremu je Josip Broz Tito, da bi to ujačal, to stvar, da bi to zadevo ujačal, so mi insistirali celo, da je bil Richard Nixon tist, ki mu je Josip Broz Tito, ga je prosil, da naj mi ne pomaga, da sem živ, mrtv, živ pokopan. Vidim tam, da je bil posnetek iz leta 1978 med Jimmyjem Carterjem in Josipom Brozom Titom, tako da lahko se zgodi celo, da sem jaz tist, ki je zamenjal med Richardom Nixonom in med Jimmy Carterjem. Možno je, a vendar od mene so zahtevali, slovenska stran je zahtevala in instigirala v te stvari, da rečem celo, da je Josip Broz Tito zahteval od Richarda Nixona celo, da me uniči, da mi ne pomaga, skratka, da me uničijo, da sem pač, da mi ne bo drugega kot uničenje v tem življenju sledilo. No, in potem je tudi ameriška stran, Batista, za katero pa nisem prepričan. Ali so govorili za Richarda Nixona, vsi predsedniki v tej zadevi so bili, od Jimmyja Carterja, Richarda Nixona in tako naprej, upleteni v mojo zadevo,
Ali je šlo kaj za Richarda Nixona ali pa za Jimmyja Carterja iz ameriške strani, ki mi je garantirala, da imajo posnetek, zvočni posnetek od Josipa Broza Tita, ki je menda prosil osebno enega ali drugega predsednika, naj mi ta dva ne pomagata. Zdaj, ker se gre Američano, to je vse tako. To je vse to. To je bilo veliko bla, bla, bla. E, kar se reče pa tisto na redu, je pa nula, pa prečrtana. Zato take stvari bom jaz šele verjel, ker bom jaz take stvari v roke dobil. Potem bom jaz lahko rekel, da tako je, da je bilo in tako naprej. Bile so pa, tu hočem povedati, manipulacije laži je bilo toliko, da v bistvu je bil samo svet laži. Ne bom rekel, da se jih ni dalo prešteti, ampak vse je bila v bistvu, vse je bila laž. Ali pa vsaj vse čisto morda ne, zaradi tega, ker sem ponazoril ljudi, opisal ljudi, zapomnil si ljudi, ki so bili v tej zadevi in s tem dokazal, da je ta primer realen, ampak ker se gre pa raznih stvari, takih velikih dokazov pa teh zadev, da jaz nimam moči, da bi do teh arhivov njihovih prišel pa da bi rekel, evo, pa bom tukaj zdaj igral, recimo, eno tako pesnico, kjer Josip Broz Tito pros ameriškega predsednika, naj me vendar ubije in tako naprej. Razumete take stvari? Oziroma ubije. Naj mi vendar ne zagotovi kakršnekoli podpore, kadarkoli v življenju. Ja, Josip Broz Tito je mene sovražil. In ko sem šel v Ameriko, so se zgodile, vsaj signalizirali so mi take stvari grozne. Bil je velik razkol med Josipom Brozom Titom pa med mano. Kar se pa tistih drugih stvari gre pa vsega tega, to bomo pa šele videli takrat, če bo dejansko vse tisto kadarkoli spoh na planu prišlo. Kaže bolj, da kakor vidim jaz te stvari, zdi se mi nekako nizkotno napram samemu sebi, da bi se sploh v take stvari spuščal. Ker enostavno, vi ste meni zajebali 52 let življenja. Decembra bom bil 52 let. Kaj mislite, da bi te stvar lahko sploh popravite iz stališča, iz človeškega stališča? Jaz bom povedal, odgovor je ne. In tukaj ne gre samo za vas Slovence, ampak tudi za ameriško stran, kjer sem pridobil državljanstvo. Edino, kar vas rešuje iz te gnojnice dejansko je ta Amerika, ki vam nekako stoji toliko po strani, da vas naj bi človek proglasil za, ne vem, zgubljen sem v tem, v slovenskemu karakterju, zločinskemu karakterju, dobesedno sem zgubljen sem. Ker je dobesedno je nedojmljiv, kako umazan, zahrten karakter tukaj je, o čemu se tukaj gre, je it's not possible to describe, ne da se opisati svinarijo slovenskega karakterja kot človeka. Zahrtnosti, umazanije, pa se ta video je vendar o Lojzetu Peterletu. Milanu Kučanu ne bi niti spregovoril ali pa o Danilu Turku ne bi niti besede spregovoril, ker je ni vredno. Bohinjska nazaj v Bohinjsko Belo, vojašnica Bohinjska Bela, kakor sem tukaj začel tole zadevo tukaj, bom čisto takole bom povedal. Za mene glavni so bili trije potresi, ki naj bi se zgodili, zaradi kamnoloma, ki je bil celo oddaljen 30 km. 30 km od Bohinjske Bele. To je kamnolom, ki je direktno nekje povezan. Kje ta kamnolom je, ne vem. Bom pogledal na internet. Ta kamnolom pa je ta kamnolom je direktno povezan z
100 vojačnica. Imenuje jo nekakšna vojašnica Boštjana Kekca. No, vidite, imate Slovenci, imate Kekce. Kekce in drekce. Tukaj o tem govorimo, o teh plazovih govorimo. Jaz tudi lahko opišem, kako je ta plaz izgledal predhodno. Kako bi rekel, time picture, časovno, kakšen je po časovnih razmikih, kako se je. Tu se ni zgodil en plaz, ampak se je čedalje večje brezno delalo. Se pravi, tle je bil hribček, pa je šlo dol v dolinco, pa je bil plaz, se je začel delati. Plaz je bil pa samo od začetka, je bilo pa tudi, je bilo nekako tudi poraščeno, je bilo, veste, tu je bilo poraščeno, tako kot vidite tlele drevesa to. Potem se je pa tle vsred se je nekako odprlo to. Potem se je pa tisto brezno se je še dalje se je začelo povečevati. Tako je to bilo. Kako je bilo noter v vojašnici? V vojašnici je bilo tako, da med največjim kričanjem, med največjim izživljanjem nad mano je pa se je nekaj zgodilo do take mere, da so se tisti jugoslovanski častniki noter, ki so se nad mano izživljali, to je bila verjetno nekakšna telovadnica noter, ali kaj je bilo, ne vem, kje so me imeli noter. Meni se je zdelo, da je bila telovadnica, da so me imeli v telovadnici noter. So se izživljali, jaz tam noter ne. Kako bi rekel, tam noter ne prideš, razen če nisi vojak. Tam noter nisem služil nikoli jaz. Oziroma prvič, ko se je to zgodilo, je prišel vojak noter v povedati, da se je odzad očitno. Jaz sploh nisem vedel, zakaj se je šlo. In tisti, ki so se nad mane izživljali, so šli gledati, kaj se dogaja in so bili občutno prestrašeni jugoslovanski oficeri. Občutno so bili prestrašeni. Prvič, ki se je to zgodilo, sem bil star ene dve let pa pol verjetno, da sem bil star. To je bilo prvič, ki se je to zgodilo. Novica o tej zadevi je kar nekako se širila naprej. Vendar ne takrat. Nihče ni vedel, kaj se je zgodilo, zakaj se je zgodilo. Jaz definitivno ne. Sploh nisem vedel, kaj so oni tam. Sem pa naredil napako tukaj, ker sem pač omenil, sem bil 8 let star ali kaj. Appeared at my age 3. Few years down the road at my age 6. Yeah. Ne. Drug potres, ki se je pa zgodil, tam, ki sem bil enih 5 let star. Se sem v redu naredil. No. Mislil sem, da sem se tlele zmotil. Drug potres, ki se je naredil, je bil pa, ki sem bil star. Res je. Prvič je bil ene, 2 let sem bil star, drug potres je bil pa drug tak občuten potres. Drug občuten potres je bil pa verjetno, ker sem bil 5 let star, morda pa še celo prej. Rekli so pa meni, da celo, da sta bila, ne vem, 2 potresa, en za drugim, nekako tako, da se je zgodilo. Tam okoli leta, ko sem bil nekje 2 leta pa pol, pa 6 mesecev, mislim, da je bilo po tismu, da sem bil tam ene 3 leta. 2 potresa in da ste se zgodila občutno, ko sem bil 3 leta star. Tam ene 2 let pa pol. Leta 1974, 1973. In tist je dalo zaradi tega, ker vedno, kadar sem bil jaz tam, med tistim njihovim
mučenjem temi zadevami se je pa točno, so se pa te stvari zgodile. Nihče ni vedel ni česar, kaj se je zgodilo. Nihče ni česar ni vedel. Josip Broz Tito je takoj posumil in so dali udbovce, jugoslovansko vojsko, so dali na alert, so jo dali na alarm in so celotno Bohinjsko Belo začeli preiskovati, celotno območje so začeli vojaško, policijsko, so ga začeli preiskovati. Josip Broz Tito me je začel klet, bil je, ko bi rekel, bil je, to je tako, kot da bi ga en hudič spopadil, nekaj takega. Tako je bil, kot da bi ga hudič obsedel, ali kaj takega. Groziti, klet, zgubi je karakter svoj, popolnoma se je v tej zadevi zgubil. Skupaj s tistimi jugoslovanskimi, tistimi častniki, s tistimi Srbi so se tresli čist. Pa da me bojo zajebali, pa da vidijo, pa da bojo vedeli, pa da živejo, pa ne vem kaj in take stvari so metali. Jaz pa tam otročiček noter v tej kasarni nori bil, utrgani. Telovadnica je bila tista, kjer so te stvari počeli. Telovadnica, se vam bom povedal, kje je to vse. In so preiskovali vse to območje tlele, vse to so gledali, posod so gledali, pa niso mogli najdeti nikjer. Tudi nihče vedel ni nič, kaj se je dogajalo. Te potrese so se dogajali naprej, ljudje tam iz okolice pojma niso imeli, kaj se je dogajalo. Nihče ni česar vedel ni, nikomu nič se sanjalo ni, kako, zakaj, kdo, kako, nihče ni vedel ni česar. Bila je jeza, bili so razjarjeni, nihče pa ni česar ne vedel in zakaj se je to dogajalo. Takrat, kadar so mene tam pripeljali noter, da so se tam tla tresla od zadaj za vojašnico, se je začel pa jark delati. Nihče ni česar ni vedel, zakaj, kako. Nič. Se pravi, tukaj se pa že mi pogovarjamo tlele v enemu potresu, ki se je pa zgodil po tistih prvih dveh, pa po drugemu se je potem zgodil tretji potres, policija je še kar naprej gledala okolico in okoličani, se pravi, ljudje iz okolja so doumeli zaradi policije, zaradi tega, ker je policija, tisti jugoslovanski oficeri so se vozili okoli, tisti udbovci so se vozili okoli, so začeli razumevati, da se nekaj povedali, niso pa nikomor, kaj se dogaja in tako naprej. So začeli doumevati, da se nekaj pač, da se za nekaj se gre in tako naprej in beseda je prinesla, nekakor je Lojze Peterle govoril, da je bil on tisti, ne vem kaj zasluge si je začel sam deliti, da je bil prvi, ki je to odkril in tako naprej. Je, odkril je, zaradi tega, ker je bil Slovenc, zaradi tega, ker je z mano poziral posod, kjer se je to dalo in ljudje je začelo zanimati, kaj se v bistvu pri celi stvari dogaja. In okoličani so Lojzetu Peterletu mu javili, sam to je bilo pa že takrat, ko sem bil jaz star, ne vem koliko, to je bilo pa že tam verjetno 9 let, da sem bil star, ker je Lojze Peterletov dobil
oziroma ko so okoličani in Lojze Peterle, ker ne eni niso vedeli, zakaj se je šlo, ne drugi niso vedeli, zakaj se je šlo, se pravi pa Lojze Peterle tist, ki je prenašal polovico resnico ljudem tam iz okolice, da bi nekako zvedel in tako naprej, ker on tega sploh pravice povedati ni imel. In je prišlo do stika z okoličani in je prišlo do tega, da se je zvedlo, da gre tukaj za nekakšen kamnolom, ki pa da je bil menda 30 km oddaljen po teh besedah teh ljudi, daleč nekje tukaj preko hribov, nekje na drugi strani, niti ne v Železnikih, ampak nekje v Davči ali nekako tako nekje tam. Razumete? Cerkno, ne vem kje, ampak nekje v tem obnočju tukaj, kakor mi je bilo potem rečeno, tam okoli Davče nekje nekako tako. Okay? Se pravi, daleč od te vojašnice Boštjana Kekca, kjer so iskali, kjer so se vozili, da bi videli, kaj se dogaja. Niso doumeli, da so te potresne žile bile dobesedno, da so se stikale z pozicijo vojašnice Boštjana Kekca in je tako prišlo do takih stvari. Je pa ena stvar. Nihče teh stvari ne vede, zakaj se je, kaj se je sploh dogajalo. Dokler dejansko obe strani, se pravi slovenski ljudje, občani in udbovci, ne mi reči, da Lojze Peterle ni bil udbovc. Lojze Peterle je bil vrhunski udbovc in tudi Bavčar je bil vrhunski udbovc. Lojze Peterle, to je to zadevo zvedel, ker sem bil jaz tam enih 9 let star, so ugotovili, da se je to dogajalo. In to pa vem zaradi tega, ker mi je Igor Bavčar, ki me je pelal s svojim avtomobilom, začel omenjati o teh stvareh, o teh potresih in meni se je že samoumevno zdelo, da takrat, ko sem bil jaz 12 let star, meni se je samoumevno zdelo, da bi Igor Bavčar, s tem, da je bil sodelavc Peterleta, moral vedeti o teh zadevah zdavnej že. Zastopte. Ker oba dva sta skupaj delala. In ki me je pelo, se mi je to zdelo malo blesovo, ker sem bil 12 let star, da mi je teh zadevah govoril, glede na to, da smo čez te zadeve že šli, ker sem bil tam enih 9, morda 10 let star. Se mi je to malo blesovo zdelo, da o teh zadevah govori. Šlo je za prikrivanja Lojzeta Peterleta, ki je sebe začel videti potem kot nekakšnega magija, a potem so pa res začeli menda s tem, da vsakič, ki so me tam pripeljali tisto vojašnico, da so začeli s temi detonacijami jebati jugoslovanske oficerje noter s tem, da so se, tisti so mene pretepali tam noč, so se nad mano izživljali. Vi Slovenci ste pa po slovensko šli, ste pa šli jih pa jebati, pa dražiti v bistvu, da so me še bolj jebali. So bili na polovico psihotični, nori ljudje tam noter, ki so me zlorabljali. Tu je pa doprinos slovenskega naroda men bil. Tu je pa tudi edina stvar, ki se jaz vam Slovencem, ker glede bohinjske pele lahko zahvalim, da ste šli jebati na polovico nore ljudi, ki, za katere jaz nisem vedel iz ene minute v drugo, ali bomo tam sploh še živ kot otrok ven prišel. Psihopati, manjaki noter iz Srbije, na polovico nori utrgani, katerim se je zelo, zelo dogajalo, razkačeni zaradi stvari, ki jih ne bi smeli delati, so jih delali, pretepali mene, se pravi, kot otroka tam not, zlorabljali, in za katere so tudi vedeli, ker se je za vojašnosti se zemlja trgala, da jih nekdo jebe od nekje nekako. In so še bolj patološki ratar, še bolj psihopatski in vse tiste pizderije, ki ste jih vi Slovenci delali, sem jaz pa na svoji koži moral plačati. Razumete, Slovenci? To je samo v tem primeru. V kuk drugih ste imeli svinarije, roke not, kaj ste naredili, se vas pa povedati ne da. Glede kamnoloma, bom rekel, seveda je bil. Lojze Peterle je dobil potem odlikovanje od Britancov za sluge, da je bil on tist, ki je za vsem bil in tako naprej. Sploh se v teh zadevah ne bom
še z mano se je hotel kregati, pred Britanci se je kregal z mano, z drugerem ga imel in ni mu temeljival, da je on tist in tako naprej. V bistvu, jaz sem hotel samo to deklarirati te zadeve, da ne bo bilo nekih napak. Razlike med Lojzetom Peterletom pa med Tanjo Fajonovo pa med Milanom Kučanom pa med Bavčarjem pa med vsemi temi gospodi in gospodaricami je bilo samo to, da sem jih popolnoma zanikal in sem naprej gradil svoj profil ljudi taki, kot so bili Lojze Peterle, Igor Bavčar. Čist iz enega tazga motiva, katerega profil psihološki sem si sam ustvaril na podlagi tizga, kar se je dogajalo, bom delal, da bi tako sistematsko prišel do po možnosti do odcepitve Slovenije od Jugoslavije. Tist, ki je Lojzeta Peterleta naredil in Igorja Bavčarja in Slovenijo sem bil jaz. Jaz sem bil tist, ki vas je dobesedno naredil. Prvič v vaši zgodovini za samostojno državo. Ni bil Igor Bavčar in ni bil Lojze Peterle. Bila sta dva politika, ki v katerih zaradi fizičnih lastnosti, in to je bilo tisto, zaradi česa sem to naredil, se se vi Slovenci začeli bolj in bolj videvati. V tem je pa tudi pomen, če pride do takšnih stvari, kot je to, in glede na to, da te nekdo vidi za nesprejemljivega na podlagi tvojih fizičnih lastnosti, na podlagi tvojega fizičnega izgleda, ne vem, če ga ti motiš, glede na to, kako ti fizično zgledaš, ne vem, kaj imaš ti v takšnem kolektivu oziroma v takšni državi oziroma v takšni nekakšni državni tvorbi, kaj imaš ti tam noter za iskati. Čisto tako povedano. Če že otroke pobijajo, če že take stvari počnejo otročičkom, že tam, da se začne taka mesarija take stvari, kaj imaš ti sploh tam sebe v njihovem karakterju, v njihovem človeškem obličju sebe zavideti noter? Nič v bistvu, ničesar. Nobene druge stvari nima tukaj pri tem videu zapovedati, to je edina stvar, ki bi jo omenil. To zadevo so se Srbi sami naredili, z nasiljem. Te zadeve jaz sploh ne bi niti diskusiral, ne bi teh zadev na plano pripeljal, sploh, če se te stvari od Lojzeta Peterleta, pa od Janeza Janše, pa od Bavčarja, pa od vseh teh politikov ne bi prenašale naprej. Pahor, Fajon, Peterle, Bavčar, te gospodje so stari prijatelji, stari znanci so z drug z drugim, stari kolegi so. Beograd, oziroma Tito je temu rekel, tista tvoja druga opcija, tista tvoja, katere jaz ne maram. Koje ja ne volim. Če dalje bolj je bila tista moja opcija. Če dalje bolj. Jaz sem vedel, da jaz na te ljudi 100% ne morem sploh računati. Že kot otrok sem to vedel, da na te ljudi računati ne morem. To sem se zavedel. Vedel sem, da so del Udbe. Vedel sem, da sodelujejo drug z drugim skupaj.
Vendar tako kot vsak vernik v Boga, sem moral verjeti v eno stvar. Zato, da sem lahko preživel, zato, da sem se lahko zbudil še en dan, če se ga povedal. Od tam prihaja ta vera v Peterleta, v Bavčarja, v Janšo, v vse te ljudi, ki so pa posledično se začeli videti v ogledalo tolk, da so naredili določene korake v smeri tega, da je to povzročilo zaradi mojega obnašanja pred ljudmi v Sloveniji, kjerkoli so me imeli, do splošnega slovenskega upora proti Beogradu. Vidite, ni bil Bavčar tist, ni bil Peterle tist, ni bil Janša tist, nego so ljudje sebe začeli videti, ko so me imeli Janša, Bavčar, Peterle, te ljudje, ki so me imeli ob sebi, so začeli sebe videti v meni toliko, da, veste, ker je velik kontrast med ljudmi, fizični kontrast med ljudmi, da so se začeli prebujati do ene take stvari, gledati iz ene druge dimenzije te stvari, da je prišlo do slovenske osamosvojitve. Katero so pa potem spet izvedli udbovci taki, kot je Janša, Bavčar, Peterle in tako naprej. Pučniku zamerim to, da je bil človek, ki je bežal pred udbo v tujino, pa se tudi on v meni ni mogel videti. Bučarju morda. Da me je priznal s tem, da je naredil konflikt proti Hrvatom, da je izrekel, da je Slovenija tam do Pule in take stvari. To je pa tudi vse, kar je od njega bilo. Skratka, z eno besedo povedano je bila sramota. Je pa bilo v ljudeh toliko, da so imeli ljudje za to poln kurac vsega. Da so bili ljudje tisti, ki so zahtevali ali tu, ali uno, ali tretjo. In če teh ljudi ne bi bilo, bi se nekdo drug rodil, nekje druge, ki bi prevzel to propadlo zadevo jugoslovansko. To je vse, kar je bilo. Na tak način sem jaz izvedel slovensko samostojnost. Jaz. In zaradi tega sem bil potem še dodatno kaznovan. Najebil sem pa pol, ki je prišel do slovenske osamosvojitve, kvadruplo od ljudi, katere sem zagovarjal in naredil kot politike, ki so se potem začeli videti v kavicah, še naprej v dobrih plačah. Črnega Audija, ja. Audija je dubil, Peterle, ja. Peterle je dubil novega Audija, ja. Vzvočen ga in tako naprej, ja. Sem tu, veste, kdaj ga on dubil? Tisto več nobene veze ni imelo s čemorkoli. Tisto ni bilo več vse skupaj nič. Tisto je bilo že tako pozno, že tako kasno je bilo, da pritismu Peterle ničesar več Slovenija več nič ni odločala o čemorkoli. Zaradi tega, ker jaz sem že med tistim časom naredil Sovjetsko zvezo votlo za natančno podobno stvarjo v Sovjetski zvezi v Moskvi. Na tak način sem jaz spelil razpad tudi Sovjetske zveze. Na podoben, ne na tak, ampak na podoben način. Tam sem pa vpletil tuje politike noter, pa tuje stvari, pa politike iz Republik Sovjetske zveze in tako naprej, da sem naredil tisto. Tisto Audi, tisto ni bilo nič. Vojna je bila v Beogradu za Slovenijo. Vojna je bila v Moskvi za Slovenijo. Pa tudi za Poljsko, pa za druge države. Tukaj, da boste verili, kako je do teh premikov, do teh stvari prišlo. Na kaj sem jaz lahko računal, na kuk sem na koga jaz lahko računal, kuk je kdo razlike za me naredil. Veste, pa vsi pogledajte tisto, kaj se je zgodilo, ker sem zelo dobro opisal. Ko je prišel do slovenske osamosvojitve, na kakšen način so mene slovenski osamosvojitelji obravnavali.
na kakšen način je prišel, kaj so te gospodje, te slovenski kralji, cesari slovenski. Ne bom se jaz sebe videl, ker sem manj kot človeško, manj kot žival. Žival ima svoje, kakor se reče temu, purpose. Žival ima svoj namen. Žival ima pravico do med živalske spolne odnose, da naredi mlade, da se lahko razmnoži, da je travo, da pač. Zastopte. Manj ko žival. Zastopte manj ko žival. Končal bom to z besedami, katerim je namenil kralj Britanije. Zdaj, kralj Britanije, princ Charles, mi je rekel. Vse bo v redu, ampak v tvojemu dosjeju noter bo pa vedno pisalo, da si bil paranoidni šizofrenik. Pa tudi, če nisi bil. Vse bo v redu, vse je lahko v redu, samo takrat, če nisi. Se pravi, če si čist, ne bom rekel po nedolžnem. Ker tukaj ne gre za nedolžnost, tukaj je šlo za ubijanje, za svinarijo, takega svet videl ni. Zastopte. Ne zastopte vi nobenih teh stvari. Ker pač vam te stvari ni bilo potrebno zastopiti in ste pač čakali, da taka resnica spoh ven po potrebi ne bi prišla, da do take resnice spoh da ne bi in če do take, če tega jaz ne bi povedal, potem pač je tako, da pač je tako je, ne? Tako pogodbe, tako, na tak način živite. Ne? Slovenija je država, kjer ni pedofilije, Slovenija je država, kjer nobeni takih stvari ni, pa če bravo ta punca iz Bršina, oziroma iz Drske, ki je pritožila se proti učitelju zaradi spolnih zlorab in takih stvari, pa je policija uničila. Okolje je uničilo in tako naprej. In vam povem, v takih okoljih je kjer se največ svinarije pravzaprav dogaja, čisto ga bom povedal. V takem nivoju ste, zaradi tega sem hotel reči. Zaradi tega, vse je tako, vse iz psihološkega vidika je vse teče na takšen način. Zaradi tega. Vsaka stvar življenja je tako. Vse je tako. Prikrivate, lažete, zahrtni ste. Nasilni ste, z nasiljem ste obsedeni. Radi kašate. Radi vidite, da človek trpi. Vidite se v človeškom utrpljenju. V redu, če je to za vas pozitivno. Takole, lejte. November 12. 2023. Zdaj bomo pokončali video. Moja mama, ker se moje mame gre, moja mama nima nobene veze s tem. Moja mama, hočeš, nočeš, okolje je naredilo moja mama. Ok? Da bote vsaj usmerjeni do moje mame, pa do mojega očeta. Tuk patetični, tuk žalosten narod ste, da vas bom jaz prosil, vsaj za neki bote. Ker jaz, čist gledano iz enega stališča, iz mojega stališča gledano, ste kot družba zelo, zelo taka propadla taka družba, taka zakrkljena, ki, bom rekel, v enih takih narodih, kot je recimo ruski ali pa ameriški, ko se take stvari dogajajo, se vsaj te stvari lahko privoščajo, zato so tako veliki, močen narod. Orožje imajo, številčno so visoka, kako si pa vidite pri 2 milijonih. Pa pravzaprav ne razumem. Hvala za ogled tega videa v slovenskem jeziku za vas. Do naslednjič.